Prerok Jeremija, 19. poglavje. Tako pravi Gospod: Pojdi kupit lončen vrč od lončarja ter vzemi s seboj starešin ljudstva in starešin duhovnikov. Pojdi ven iz mesta v dolino Hinomovega sina, ki je pred vhodom Črepinskih vrat, ter oznanjaj tam besede, ki ti jih bom rekel, in reci: Poslušajte Gospodovo besedo, Judovi kralji in jeruzalemski prebivalci. Tako pravi Gospod nad vojskami Izraelov Bog: Glej, jaz pripeljem nesrečo nad ta kraj, kdorkoli jo bo slišal, mu bo zvenelo po ušesih. Zato, ker so me zapustili in so tuj storili ta kraj, ker so na njem kadili tujim bogovom, ki jih niso poznali ne oni, ne njihovi očetje in Judovi kralji, in so napolnili ta kraj s krvjo nedolžnih, in so se zidali višave Baalu, da bi z ognjem žgali svoje otroke, vžgalne daritve Baalu, česar nisem bil zapovedal in ne govoril in kar mi ni prišlo na misel. Zato, glej, pridejo dnevi, govori Gospod, ko se ta kraj ne bo več imenoval Tofet ali dolina Hinomovega sina, ampak dolina Moritve. In prazen naredim Judov in Jeruzalemov sklep na tem kraju in storim, da se zgrudijo od meča pred svojimi sovražniki in pod pestjo njih, ki jim strežejo po življenju. In njihova trupla dam za jed pticam neba in zemeljskim zverem. In to mesto postavim za stvar strmenju in zasmehovanju, kdorkoli pojde mimo njega, bo strmel in žvižgal zavoljo vseh njegovih šib. In storim, da bodo jedli meso svojih sinov in meso svojih hčer, in vsak bo jedel meso svojega prijatelja v obleganju in stiski, s katero jih bodo stiskali njihovi sovražniki in oni, ki jim strežejo po življenju. Nato stareš tisti vrč pred očmi mož, ki pojde s teboj, in jim porečeš: Tako pravi Gospod nad vojskami. Tako starem to ljudstvo in to mesto, kakor kdor stare lončarjevo posodo, ki se ne more več popraviti. In v Tofetu se bodo pokopavali, ker ne bo nobenega drugega kraja za pokopavanje. Tako storim temu kraju in njegovim prebivalcem, govori Gospod, in to mesto naredim podobno Tofetu. In jeruzalemske hiše in hiše Judovih kraljev bodo kakor Tofetov kraj vse nesnažne. Vse tiste hiše, na katerih strehah so kadili vsej vojski nebes, in pitne daritve darovali tujim bogovom. Nato se vrne Jeremija iz Tofeta, kamor ga je bil poslal Gospod prerokovat, in stopil v vežo Gospodove hiše ter reče vsemu ljudstvu: Tako pravi Gospod nad vojskami Izraelov Bog: Glej, jaz pripeljem zoper to mesto in zoper vsa njegova mesta vso tisto nesrečo, ki sem jo izgovoril zoper njega, ker so postali trdovratni, da niso poslušali mojih besed.